Pozdravljeni, veseli nas, da ste tukaj. Ko spremljam poročila z Bližnjega vzhoda, bombne jarke v Siriji, proteste v Palestini, ruševine v Jemnu, se ne morem znebiti občutka, da opazujemo uresničevanje dolgo načrtovane igre. Bližnji vzhod je že stoletje v središču globalne strategije moči. Tu so nafta, tu je geografsko križišče, tu so tudi versko-kulturni epicentri. Zato ni presenetljivo, da se globalni nadzorni načrt močno prepleta z dogajanjem v tej regiji. Poglejmo odnos med Izraelom in Palestino. Ustanovitev države Izrael leta 1948 s koreninami v sionističnem gibanju je bila prelomna točka. Sionizem kot nacionalno gibanje za judovsko domovino je nastal konec 19. stoletja. V 20. stoletju je uspel tudi s podporo velikih sil, glej Balfourjevo deklaracijo iz leta 1917, kjer je britanska vlada Judom obljubila pomoč pri ustanovitvi države v Palestini. Ko se je to zgodilo, je seveda nastal tudi konflikt z arabskim prebivalstvom. Danes je Izrael vojaška supersila v regiji, močno podprta od Zahoda, zlasti ZDA. Zakaj to sodi v kontekst globalnega nadzora? Izraelski lobby ima velik vpliv na politiko ZDA in drugih držav, to ni skrivnost. O tem pišeta tudi ameriška politologa Mearsheimer in Walt v knjigi The Israel Lobby and US Foreign Policy. Pogosto se zgodi, da je vsaka ameriška administracija, ne glede na strankarsko barvo, trdno zavezana varnosti Izraela in zato nemalokrat spregleda njegove kršitve, naprimer okupacijo palestinskih ozemelj, kršenje resolucij Združenih narodov. To je primer, kako lahko majhna država z močno diasporo sooblikuje globalno politiko. Najprej moramo razjasniti, da govorimo o sionizmu in sionističnem vplivu. Pomembno je poudariti, da kritika sionizma sama po sebi ne pomeni antisemitizma. Kritika političnih ideologij ali gibanj mora zato ostati jasno ločena in razumljena. Gre za razumevanje, da v okviru globalne moči obstaja močna mreža vplivnih ljudi z agendo, da se zagotovi izraelska regionalna nadvlada in uresniči ideja velikega Izraela. Po nekaterih interpretacijah naj bi si posamezni krogi prizadevali razširiti Izrael do meja, ki bi vključevale Zahodni breg, Gazo v celoti, Golansko planoto, kar se že delno dogaja, in morda še dlje. Ali obstaja načrt za razbitje sosednjih arabskih držav? General Wesley Clark je leta 2007 razkril, da je v Pentagonu leta 2001 videl načrt za vojaško strmoglavljanje režimov v 7 državah: Iraku, Siriji, Libiji, Libanonu, Somaliji, Sudanu in Iranu. Večino teh držav so ZDA oziroma NATO v naslednjih letih dejansko napadli ali destabilizirali. Irak leta 2003, Libija 2011, poskusi v Siriji od 2011 naprej, Somalija in Sudan posredno. To sovpada z izraelskimi interesi. Vsi ti režimi so bili sovražni Izraelu. Iraška vojska, nekoč najmočnejša arabska sila, je bila uničena. Gaddafijeva Libija, ki je financirala palestinski upor, je bila uničena. Sirija, ki je dolgo stala proti Izraelu, je bila razklana v državljanski vojni. Iran ostaja trd oreh, vendar se pritisk nanj stopnjuje. Sankcije, sabotaže, teroristični napadi. Nekateri analitiki, kot naprimer izraelski novinar Odet Yinon, so trdili, da naj bi izraelska strategija vključevala spodbujanje verskih in etničnih sporov v sosednjih državah. Po tej razlagi bi razdeljene in notranje sprte države težje sodelovale med seboj in zato kot celota ne bi predstavljale resne grožnje Izraelu. Prav to vidimo danes. Irak je de facto razdeljen v šiitski, sunitski in kurdski del. Sirija je bila razdeljena med Asadov režim, upornike in Kurde. Libanon je v stalni politični krizi med frakcijami. Egipt in Jordanija sta v miru z Izraelom, vendar močno odvisna od Zahoda.
Tako ima Izrael manevrski prostor. Ta pristop, razbij in vladaj, je star imperialni trik. Uporabljali so ga že Britanci. Danes so ZDA prevzele štafeto. Če to povežemo z globalno agendo nadzora, vidimo, da se kontrola sveta v 21. stoletju pogosto uresničuje skozi upravljanje konfliktov. Bližnji vzhod je priročen izgovor za militarizacijo, naprimer vojna proti terorizmu. Hkrati pa deluje kot nekakšen laboratorij. Drone in nadzorne tehnologije, o katerih govorijo številne analize, so Izraelci naprimer testirali nad Gazo. Gaza je po besedah nekaterih največji zapor na svetu in tudi testno polje za high-tech nadzor in vojskovanje. Izraelska podjetja, kot je NSO Group, avtor Pegasus Spywarea, sodijo med vodilne na področju kibernetskega nadzora in ta orodja so prodajali številnim režimom za nadzor disidentov. Tako iz varnostnih potreb izraelske situacije nastajajo globalna orodja zatiranja. Sionistični vpliv ima tudi medijsko in finančno dimenzijo. V Hollywoodu in velikih medijih je težko najti odkrito kritiko Izraela, vsaj ne brez takojšnjega protiudara obtožb antisemitizma. To ustvarja položaj, v katerem je zahodni javnosti močno podprto skoraj vse, kar je bilo storjeno na Bližnjem vzhodu, kot da je bilo nujno in pravilno. V resnici pa je bil marsikateri korak skrbno načrtovan za imperialistični nadzor. Naprimer invazija Iraka leta 2003, uradno zaradi orožja za množično uničevanje, ki ga sploh ni bilo, dejansko pa za utrjevanje geostrateškega položaja, oslabiti ključne države, obkrožiti Iran, zagotoviti naftne vire pod prozahodnim nadzorom. To se ujema z geostrateškim planom ameriških neokonzervativcev, naprimer dokument PNAC 2000, ki je govoril o projekciji moči v tej regiji. Palestinsko vprašanje je srce moralnega preloma. Če globalni sistem tolerira odprto apartheid politiko, organizaciji HRV in Amnesty International sta Izrael označili kot apartheid nad Palestinci. Kakšno sporočilo to daje? Da mednarodno pravo ne velja, če te podpira imperij. To spodkopava pravila in spodbuja ciničen svet moči. Bližnji vzhod se za potrebe globalnega nadzora pogosto prikazuje tudi kot stalna grožnja terorizma. 11. september 2001 je bil trenutek, ko so ZDA sprožile vojno proti terorizmu na globalni ravni. S tem pa upravičile vojaško prisotnost po svetu in širitev nadzora doma, naprimer Patriot Act. Nekateri, tudi posamezniki iz CIA, so upozorili, da sta ISIS in Al-Kaida delno ustvarjena sovražnika. V besedilu je omenjena tudi izjava ameriških generalov, da so arabski zavezniki financirali ISIS, nato pa so ti isti zavezniki vstopili v koalicijo proti ISIS-u. Popoln krog. Tisti, ki so povzročili požar, so se pridružili gasilcem. To namiguje na savdsko in zalivsko vlogo pri nastajanju skrajnih skupin v Siriji z blagoslovom ZDA, da bi strmoglavili Asada. Proces, ki se je izrodil v ISIS. Nato pa so se isti akterji predstavljali kot tisti, ki ga gasijo. Znano je tudi, da je Izrael sirske upornike, tudi radikalne, tiho podpiral, ker so se borili proti iranskemu zavezniku Asadu. Ne smemo podcenjevati niti vloge Združenih držav Amerike pri nastanku in podpori organizacijam Al-Kaida in ISIS. To postane še posebej očitno, če upoštevamo odmevne besede Jakea Sullivana, ki je dejal: Al-Kaida je na naši strani v Siriji. Tako postanejo ustvarjeni sovražniki orodje imperija. Terorizem je bil in ostaja tiho orožje za ustrahovanje lastne populacije, da se odpove pravicam v zameno za varnost, element policijske države. Hkrati pa spodbuja rast vojaške in nadzorne industrije. Sionistični nadzor ima še en vidik, Jeruzalem.
Bolj religiozne interpretacije globalnega nadzora vidijo Jeruzalem kot geografsko točko, kjer naj bi se oblikovala svetovna duhovno-politična oblast, v eshatoloških različicah novi svetovni red. Nekateri skrajni evangelijski krogi in tudi ortodoksni judje govorijo o ponovni gradnji judovskega templja na Tempeljskem griču, kjer danes stoji mošeja Al-Aksa, kar bi lahko sprožilo globalni šok. Upajmo, da to ostane na ravni teologije. Vendar je pomembno omeniti, da del vplivnih ljudi dejansko verjame v takšne scenarije in lahko ravna nelogično za geopolitične analitike, a povsem smiselno z vidika apokaliptičnih prepričanj. Bojni stroj na Bližnjem vzhodu služi globalnemu nadzoru, ker ohranja regijo razdeljeno, vire pod kontrolo, nafta v zalivu pod zaščito ameriških baz in ustvarja stalni razlog za militarizacijo in nadzor. Sionistični vpliv je le en del mozaika. Poleg naftnih interesov, orožarskega lobija in ideologov globalizma, vendar ga ni mogoče prezreti. V ZDA praktično ni resne politične razprave o več kot 3 milijardah dolarjev letne vojaške pomoči Izraelu, medtem ko se socialni programi krčijo. V tem je očitno nekaj nedemokratičnega vpliva lobija. Rešitev izjemno težka, vendar je verjetno iskren mir in pravica edina pot iz tega cikla. Če bi bilo po volji globalnih manipulatorjev, bi Bližnji vzhod ostal kaos in strašilo, dokler jim to koristi. Moja osebna misel pa je, eden najmočnejših udarcev globalnemu nadzoru bi bila pravična rešitev palestinskega vprašanja in končanje nepotrebnih vojenj v regiji. S tem bi militaristom in strahovladam izpustili veter iz jader. Toda prav to je tisto, česar se bojijo, miru in razpleta. Opazimo, da vsakič, ko se razmere umirijo, sledi nova provokacija, na primer atentati, raketni napadi in podobno, kot da ne želijo dovoliti, da bi ljudje končno zadihali. Zato moramo budno spremljati dogajanje in ne nasedati propagandi. Ko izbruhne nov konflikt v Iranu, Gazi, Siriji, Libanonu, se vprašajmo, komu to koristi. Pogosto odgovor ni tamkajšnjim ljudem, temveč nekomu v pisarnah oddaljenih tisoče kilometrov. In dokler bo tako, bo Bližnji vzhod ostal krvavi zobnik velikega stroja za svetovno dominacijo.